Ta naloga je zelo podobna tisti prejšnji, tako da priporočam, da jo probate najprej rešiti sami. Zapisati moramo polinom p in ta mora biti četrte stopnje, če je deljiv s polinomom q in ima ničli koren 2 in minus koren 2, ter je v točki 1, ima vrednost minus 2. Tako da dajmo zapisati, kaj vemo o polinomu p. Se pravi, vemo, da bo imel nek koeficient in potem bo sestavljen iz polinoma q in iz x plus koren 2 in x minus koren 2. Če bi ta polinom p zapisali kot produkt nekih tukaj dveh linearnih faktorjev in tega polinoma q, bi dobili polinom p. No in če hočemo dobiti ta polinom, moramo odpraviti tele oklepaje. Tako da bom najprej tole prepisal in odpravil te dva oklepaja. Se pravi, x krat x je x kvadrat, potem imamo pa minus x koren 2, oziroma lahko bi tole zapisal ravno obratno, koren 2x pa plus koren 2x pa koren krat koren, se pravi, koren 2 krat koren 2. Če damo to pod en koren, dobimo 4, kar je 2. Se pravi, minus 2. Tole se krajša in dobimo x kvadrat minus 2x plus 2 krat x kvadrat minus 2. Dajmo zdaj tukaj odpraviti oklepaj. Dobimo x na 4, pa potem minus 2x kvadrat, pa minus 2x na 3, pa plus 4x plus 2x kvadrat minus 4. Poglejmo, če se da kaj krajšati. Pokrajša se tole in ostane nam x na 4 minus 2x na 3 plus 4x minus 4. Odpravimo še oklepaj tukaj, oziroma z a množimo vse člene, a x na 4 minus 2 a x na 3 plus 4 a x minus 4 a. Zdaj si moramo pa pomagati s temle podatkom, da je, če vstavimo v x 1, moramo dobiti, oziroma če v polinom namesto x vstavimo 1, moramo dobiti minus 2. Tako da dajmo vstaviti enko, dobimo kaj? Dobimo a, zdaj namesto teh x bom vstavil 1. 1 na 4 je 1, se pravi a, potem minus 2a plus 4a minus 4a, more biti enako minus 2. Tole pokrajšamo in dobimo minus a je minus 2. Če množimo levo in desno stran enačbe z minus 1, dobimo, da je a 2. Torej, a je 2 in zdaj samo še nazaj upišemo. Namesto a-ja upišem dvojko. Torej, naš polinom p od x potem je 2x na 4 minus 4x na 3 plus 8x minus 8. Dajmo še na grafu pogledati, če smo tole prav zapisali. Kako to preverimo? Ja, upišemo naš polinom minus 4x na 3 plus 8x minus 8 in zdaj vstavimo noter v polinom enko. In tukaj mora biti vrednost minus 2. Poglejmo to še tako, da točko narišemo, 1 minus 2, leži pa tukaj. Se pravi, vidimo, da smo zračunali pravilno.